Torej, med zgodbami o uspehu, predvsem podjetij, ki sodijo v osrednjo slovensko regijo, zagotovo Turbo Inštitut zavzema prvo ali pa eno od prvih mest. Še posebej, ko smo danes na predstavitvi na zajtrku slišali, da imate več kot 99% pravzaprav izvoza, da skoraj ničesar več ne postavljate teh vaših turbin in hidroelektran pri nas v Sloveniji in da ste prav pred kratkim postavili eno od takih hidroelektrarn v na Tajskem, če se ne motim. Na Tajvanu. Morda eno vprašanje v tej smeri, kako pravzaprav od leta 48 do danes, 48. leta je Turbo Inštitut bil postavljen, lahko vi sledite to zgodbo, kako jo ocenjujete, kaj je razlog, da ste uspeli skozi vse krize in težave postati tako pomemben svetovni player? Ja, če mogoče začnemo na začetku zgodovino, ustanovljeni smo bili leta 1948 dejansko kot inštitut za raziskave hidravličnih strojev v celotni Jugoslaviji. Potem smo se privatizirali v 90-ih letih, ampak v celotnem 65-letnem obdobju, kot obstaja Turbo Inštitut, lahko rečemo, smo ogromno lastnih sredstev vlagali v raziskave, kar pomeni, da seveda se lahko primerjamo, lahko tekmujemo, smo konkurenčni na svetovnem trgu. In seveda, če si konkurenčen, potem lahko tudi seveda izvažaš in to je bila za nas nuja, ker predvsem, ko smo izgubili jugoslovansko tržišče, smo bili primorani iti v svet, se pravi, trenutno tekmujemo z vsemi največjimi proizvajalci turbin na svetu in tukaj ni drugega kot kvaliteta. In kvaliteto lahko dosežeš s tem, da veliko vlagaš v razvoj raziskave. Mi lahko rečemo, da smo vzgojili več kot 20 doktorjev znanosti v vseh teh letih, veliko število magistrov, veliko diplomskih nalog je bilo narejenih. Prvi smo uporabljali superračunalnik že v 90-ih letih, ko je bil inštaliran na inštitutu Jožef Štefan. Pred 4 leti smo kupili lastenga, imamo enega najboljših laboratorijev na svetu. Je eden izmed dveh neodvisnih laboratorijev za preizkušanje vodnih turbin po mednarodnih ECE standardih. Tako da, če vse skupaj seštejemo, je kvaliteta proizvoda tista, ki ti omogoča, da ostajaš na trgu. Seveda je pa bistveno to, da mi proizvajamo dejansko končni proizvod. Mi nismo samo nek podizvajalec ali poddobavitelj nekoga, ampak naš proizvod je končen. Mi temu tako rekoč rečemo water to wire, se pravi, znamo narediti od začetka, od vode do končne elektrike v žici, ki pride do proizvajalca. In to bi bila, bi rekel, celotna zgodba o uspehu Turbo Inštituta v vseh teh skoraj 65 letih obstoja.